Torej se pravi, Viktorija je danes eno zadevo dobila, pa bi nam rada vsem sporočila. Rada bi se odzvala na to, kar je predsednica nekako nam sporočila okrog te brezpogojne ljubezni oziroma okrog sočutja. Jaz že nekaj časa čutim, še predno se je sploh pojavile posledice cepljenja, kako bo to za vse tiste, ki smo ostali nekako pokončni, ki smo uspeli se zdržati toliko, da se nismo cepili. To je bilo že dolgo časa v meni in vedela sem, da bo hudo gledati vse to trpljenje ljudi okoli nas. In to se mi je že večkrat dogodilo, danes pa sem dobila sledeči SMS, ki bi ga rada delila z vami, da boste videli, kako se res te stvari dogajajo med nami in kako bomo tisti, ki smo se prebudili duhovno, res imeli nekako možnost oziroma moramo razviti sočutje do ljudi, ki tega niso zmogli. No, in moja prijateljica piše: "Ej, tako mi je hudo, ti moram povedati tole. Moja soseda, mlada mama z 2 otrokoma, ima že od novega leta pljučnico, zelo hudo obliko. No, zdaj pa je bila v četrtek na rentgenu in so ji na novo odkrili še neko liso preko ledvic in sploh ne vedo, kaj je. Zaradi te črte oziroma lise sploh ne more ven iz pljuč spraviti gnoja. Glasu še vedno nima in valjda jo ful skrbi." 3 pikice, na koncu pa 2-krat cepljena. To je samo en dokaz, a veste, tega sem se jaz zavedala že preden so se posledice pokazale. In vedno v življenju je tako. Ljudje, ki gremo nekako z duhovnostjo naprej, ko širimo svoj svoje srce, smo vedno nekako na en način na slabšem kot tisti, ki pač tega razvoja nekako ne zmorejo, ne. In jaz bi želela, da se tega zavedamo in da si pomagamo. Saj ne moreš nič, ne. Napišeš svoji prijateljici, da mora zdržati, ne, in da naj podpre to svojo sosedo, več od tega pa dejansko ne moreš narediti, ne. Tako da želim, da to, kar je Vilijana govorila, da v tem delu sočutja res razvijemo in nekako sprejmemo brez nekega obtoževanja, to je njihova pot, naša pa bo pač vzporedna z njimi in vsem sočutjem, ki ga premoremo. To še malo mojega utrinjanja ob 150. srečanju.